sem slišal pred kratkim ta izraz lažnikova dividenda. Kar pomeni, kdo ima na koncu največ koristi od tega, da se ustvarja okolje, v katerem nihče nikomur ne verjame. Zgodovina kaže, da so to idealni pogoji za vzpon takih in drugačnih avtoritarizmov in totalitarizmov, ker smo ljudje nekako nagnjeni k temu, da takrat, ko nobenemu ne moremo več verjeti, hočemo imeti pa nekoga, ki ve, ki je vse skupaj spet postavljenih takih trdnih moralnih temeljih in smo pri tem pač pripravljeni spregledati vse ostalo. Zdravo, banda, z nami je Lenart Jakučič, zaupanja vreden novinar, ki se spozna na laži. In upam, da ne tudi na laganje. Tudi mi to upamo. Ampak katera pa je bila zadnja laž, medijska laž, na katero si se mogoče ujel? Sem že toliko deformiran, da praktično vsako stvar raje 10-krat preverim, kot enkrat premalo, ampak res pa je, da sem tudi jaz dovzeten za ono klasično, ki jo vsi poznamo iz govoric, recimo, da vas nekdo ne mara, pa da potem slišite, ja, ta je pa o meni rekel to pa to. Ne greste tega preverjati, ampak enostavno se vam zdi, da je pa mora biti res. In sem malo bolj nagnjen k temu, da mora biti kaj verjamem, da je pa kaj grdega naredil, čeprav verjetno ni, ampak sem se naučil, da moram globoko vdihniti pa vsem pogledati. Zadnja raziskava Tehniškega inštituta Massachusetts je pokazala, da se na Twitterju dejansko deli več laži kot resnice. Ja, seveda, zaradi tega, ker imamo ta refleks, ker nagovarja to, da smo malo ogorčeni, pa malo mislimo, to pa moramo pokazati, povedati, da se bo naša skupina, ker smo itak v takih spletnih balončkih in imamo v glavnem tiste, ki se z nami strinjajo, ali pa ki vemo, s čim jih bomo ujezili in pol seveda naredimo tole in dobimo pol te nagrade v smislu, kva je spet ta retweetov, pa se pol ljudje zgražajo in se pol ta stvar. Pač to je veliko bolj zanimivo, kot pa stvari, za kjer veš, da ne bojo imele benga odziva. Sam da je v našem vrednostnem sistemu. Želimo slišati tisto, kar verjamemo, kar potrjuje, kar je zelo človeško zaradi tega, ker konec koncev res hočemo slišati nekaj, ob čimer se pa mi moramo počutiti slabo, pa reči, ups, pa mi verjamemo v nekaj, kar sploh ni res. Pa še razmišljati moramo. Pa še to zahteva kar precej dodatne energije, ker mislim, da so delali tudi te poskuse v koliko sekundah ali pa milisekundah, ko nekaj vidimo, že kar polajkamo ali pa ne lajkamo ali pa posredujemo naprej in to, če gremo računati vmes med to reakcijo, ni veliko časa za premislek. Ampak Facebook je po obtožbah, da nosi velik delež odgovornosti za dogajanje med predvolilno kampanjo v ZDA, se je odločil, da bo dejansko preferiral preverjene medije in zaupanja vredne medije. Zadnje statistične raziskave so pa pokazale, da temu ni tako. Dejansko so med bolj deljenimi objavami na Facebooku tiste objave, ki jih Snopes nekako prepozna kot lažne. Vse ta družabna omrežja imajo eno tako hecno pozicijo. Recimo, če se pogovarjajo z oglaševalci, rečejo, naše objave so izredno pomembne, vplivne, vse, kar mi pokažemo pri nas, vpliva na nakupe. Skratka, če se pogovarjajo z oglaševalcem, poudarjaš svojo moč prepričevanja in to, koliko si učinkovit. Če pa pride naenkrat, recimo, regulator ali pa kritika, širite sovražni govor in podobno, imaš pa kar naenkrat željo potem, da zmanjšaš, pa ne, se to ni tako hudo, saj to ljudje razmišljajo, se če jim to kažejo, ni to tak učinek, se ne moramo se s tem na ta način ukvarjati. Kar pomeni, tukaj imajo tako temeljno zadrego med tem, da zagovarjajo popolnoma različne stvari glede na njihove lastne interese. Enkrat bi bili pomembni, drugič pa popolnoma nepomembni. Tako, se imamo tudi mediji včasih to isto stvar, včasih se hočemo tako zelo pomembno delati, ampak če ga pa kaj pobiksamo, pa poskušamo to našo težo zmanjšati, kaj šele odgovornost, da smo mi tisti, ki spodbujamo včasih sovražni govor ali pa širimo na resnice. Kar pomeni, to je človeško. Pa tukaj še nečloveški dejavnik, to so pa algoritmi. Algoritmi so po eni strani zelo pametni, po drugi strani pa zelo neumni. Oni pač gledajo, kaj vas zanima, zaradi tega, ker poskušajo vsakmu od nas čim bolj ustrešiti in nam dati čim več tistega, kar nam je všeč, zaradi tega, ker vidijo, da to deluje. In pač, če se vi izpostavljate takim in drugačnim novicam, boste dobili še več takih in drugačnih novic. Oni lahko poskušajo zadeve do neke mere filtrirati, pa reči, dobro, ne bom vam poskušal samo ustrešiti, ampak bomo dali še vam nekaj tajega, kar je dobro za vas. Problem pa je, ker tukaj se takoj pol razplamti taka debata, to je pa zdaj cenzura, to je pa zdaj pokroviteljsko, to je pa zdaj svoboda govora, kdo ste pa vi, da odločite, kaj je zame dobro, saj smo ja ljudje, racionalna bitja in razmišljamo in vse in se bomo znali odločiti, kaj je prav pa kaj ni. In zdaj, ker se seveda noben ne upa v to zares vtakniti, ker tukaj pa hitro prijemo v tako že malo politično temo, se pa vsi delajo, kot da to ni problem in pol delajo take manjše rešitve. Recimo, no pa dajmo še mečken uglednih blagovnih medijskih znamk noter, ampak po drugi strani pa rečejo, no, ampak kaj pa, če bi mi sploh se nehali ukvarjati z mediji,
kar pomeni Facebook, naprimer medijske objave, zelo slabo prikazuje trenutno in bolj kaže tisto, kar običajni ljudje objavljajo v svojem življenju. Jaz zdaj pa, če vi objavljate v svojem življenju nekaj, kar ni res, pa tole po Facebooku rekel, ja, pa sej mi nismo dolžni preverjati, kaj vi v dobri veri mislite. Kar je recimo tudi Mark Zuckerberg rekel, ko so ga soočili s tem, ja, kaj pa, če imate nekoga, ki zanika holokaust, pa reče, ja, dobro, sej, kaj pa, če to počne v dobri veri? Kaj pa, če je res zaveden, a ga jaz smem tukaj cenzurirati ali ne? Čeprav se je pa kar ven mal vleko, ne, s tem holokaustom, da on se zaveda in da to nikakor ne more biti zanikano, ne. Ampak pri svoji medijski delitvi. Tukaj so spet pri isti zadregi, kar pomeni, na eni strani imamo eno veliko mašino, ki vzbuja pozornost in ki od tega praktično ves denar zasluži. Na drugi strani imamo pa to družbeno odgovornost, češ, morda pa niso vse dobički, ampak bi mogli delati tudi nekaj družbeno koristnega. Pa kaj je pa zdaj to? Kdo pa dejansko širi recimo neke lažne novice ali laži? A smo to navadni recimo temu ljudje naivni ali so to neki troli z nekim interesom? Stvar je komplicirana lik zato, ker je res oboje. Mene tukaj najbolj skrbi nekaj drugega. Pač ogromno tega, vse danes vemo, je dejansko načrtnega. Kar pomeni, tukaj ne gre za vas pa mene, ki se tako intimno čutva ne vem kaj. Ampak gre za, ne vem, skupino 1000 in več ljudi, ki na eni trollerski farmi, ki jo financira znana ali politična, ali lobistična, ali druga skupina, načrtno prav riše tako, na kakšen način bomo vas vzame prav pod mikroskop, pogleda, aha, Neža zanimajo to pa to pa to, veliko se pogovarja s to osebo, kar pomeni, če mora biti ta oseba neki objav bo ona bolj verjela, kot če ne, in potem jaz razmišljam, na kakšen način bom pa to osebo prepričal, da neki objav. Skratka, če vam jaz lahko zaposlim praktično najboljše hekerje, psihologe, imam na razpolago par milijonov evrov za eno tako kampanjo, da lahko najamem praktično kogarkoli, da lahko najamem podatkovne baze, kar ne lahko rečem, lahko še Facebook najamem, dragi Facebook, dajte še vi poskrbeti, da bo ta oseba res dobila ta sporočila, ki meni to ustreza. Je to nekaj čist drugega, kot če mi dva kot običajna posameznika recimo izražava ali pa udejanjava svojo svobodo govora. In problem je, ker se danes izredno težko kdorkoli opredeli od tega, da pa, ne vem, taka organizirana propagandna in dezinformacijska kampanja, kakršnih je bilo tukaj precej in kakršnih dejansko poznamo tudi v našem prostoru nekaj, to obsoditi. Ampak kaj potem sploh je lažna novica ali laž? Ker imamo ful enih derivatov, imamo satiro, pa imamo Ne, nič od tega. Nič od tega. Mislim, da midva zelo dobro veva, kdaj se zlaževa. Drži. Ni to težko tukaj rečeva, da je tenka moralna meja. Pač zlažeš se takrat, ko veš, da nekaj ni res in z namenom, da bi ali sebe opravil, ali nekoga očrnil, ali pa karkoli vmes tega, poveš nekaj, za kar veš, da ni res. Ja, kam pa spadajo recimo nepreverjena dejstva, ne, novinarji bi mogli preveriti, ali nekaj drži ali ne drži. In včasih zdaj sicer lahko iščemo neke izgovore, pritisk časa, ni informacija prišla, ne, in se pač objavi neka stvar, ki se izkaže za neresnično. A to potem ni lažna novica? Tukaj smo že pol na polju pravnih definicij. Lahko rečemo, da je neprofesionalno. Lahko rečemo tudi to, kar pravite, eno je tudi stvar oboroževalne tekme. Ker na naši strani, nažalost, je vse manj časa in denarja. Na nasprotni strani je lahko vse več časa in denarja. In včasih se je izredno težko zahtevati od recimo slabo plačanih, dostikrat tudi pomanjkljivo izobraženih in mentoriranih prekarcev v našem poklicu, ki imajo normo toliko pa toliko enih stvari, grdo rečeno, naštepati čez dan, zahtevati, da bojo oni vsako stvar temeljito preverili, kar zahteva lahko tudi neki dni dela, če res hočeš temeljito, in poreči, za vse so krivi mediji in novinarji. Ne, pač ni tako enostavno. Tudi mi smo del industrije pozornosti, tudi mi imamo zelo podobne pritiske na naš del kot na koncu družbene omrežja. In kar za nas tabloidni tisk dobro pozna, če se gremo zgolj prodajati klike in oglase, potem je ta resničen del manj pomemben kot to. Ampak mislim, da v tem pojmu lažnih novic pa tole jaz vsem se osredotočil predvsem na namerno dezinformacijo, ki jo pa že zgodovinsko gledano izvajajo praktično podobni akterji. In to so politični igralci države in pa lobistične skupine, ki imajo lahko
politične, ideološke ali pa komercialne interese. Čez celo zgodovino vojne so se začenjale zaradi dezinformacij oziroma so bile povod te dezinformacije za različne vojne. Ohranjali so se različni režimi z dezinformacijami, z retuširanjem fotografij. Ne? Vse to. A kako to, da se je točno v tem trenutku in zdaj Evropska unija odločila, da se bo pa začela boriti proti lažnim novicam? Ja, tudi tukaj je vprašanje, ali se je odločila, da se bo res začela boriti ali samo narediti vtis, da se bo začela boriti zaradi tega, ker je vse skupaj postalo tako neobvladljivo pa zaslišano, pa je res gleda, kot da je ušlo. Nažalost, na podoben način kot noben regulator še zmeraj ni ne politične, ne druge volje, da bi zares nekaj naredil s temi platformami. Na podoben način Evropa v resnici nikoli ni imela medijske politike, kjer bi karkoli naredila. Recimo na podoben način, kot je še včasih množičnih medijev, ki so tudi imeli svoj del krivde in dezinformacij, pa vsem rekli, ja, mi medijev ne moramo regulirati, ampak lahko recimo, ne vem, mediji sicer lažje, recimo, ampak lahko pa financiramo nekaj programov medijske vzgoje, da se bodo ljudje bolj znajdli. In tukaj je malo podoben. Jaz dvomim, da bo Evropa naredila karkoli radikalnega, da bi to zmanjšala, ampak bo poskušala majčkeno blažiti simptome. V smislu bo dala malo denarja za tiste, ki preverjajo dejstva, bo dala morda kakšen milijon evrov za recimo, ne vem, preiskovalne novinarje, čimer se mi trenutno ukvarjamo, ali pa recimo za nove programe informacijskega in drugega opismenjevanja, zaradi tega, da se bo ljudje bolj znajdli, ampak dvomim pa, da bo naredila kaj več kot to. Ker ravno zdaj so na svoji spletni platformi dali ven navodila, kako prepoznati neko lažno novico oziroma kako si s tem pomagati. Ne? To so bili prvi koraki. Seveda so bili, ampak pri vseh teh rečeh je problem v tem, da vsi te ukrepi nekako izhajajo iz tega, da vsaj večinoma spoštujemo pravila. Ampak nič od tega nas pa ne more ubraniti pred organizirano dezinformacijo, ki točno ta pravila pozna in prav išče načine, kako jih prekršiti, doseči učinek in hkrati ne imeti nobene odgovornosti. To je približno kot da jaz zelo pazim, kaj jem, ampak hkrati imam pa recimo tudi kukar zdravi hrani ali pa tistem, kar verjamem, da je zdrava hrana. Recimo imam pa v zelenjavi pesticide, v sadnem jogurtu sam sladkor pa umetne dodatke, kar meni tukaj je malo podoben. Jaz lahko že do neke mere skrbim za svojo medijsko dieto, ampak problem pa je, če cel sistem se ne drži pravil in da nimam nobene garancije, da tudi če pazim na to, kaj berem, pa da preverjam prvič, da bom lahko prišel do pravih podatkov in pa kar je še večji problem, da bom lahko s tem, ko bolje poznam resnico, karkoli dosegel. Kateri izraz in zakaj ti je najbolj blizu? A je to dezinformacija, a je to lažna novica, a je to laž, a je to nekaj čist tretjega? Lažne novice ne maram, nima nobene realne teže, ampak si jo je izmislila praktično politična propaganda in zaradi tega jaz bolj vztrajam pri dezinformaciji, ker v politični teoriji ima dezinformacija jasno težo. Pač gre za načrtno širjenje napačnih informacij z namenom tega, da bi zavajali, dosegli določen politični učinek, očrnili nasprotnika, utrdili režim. Namen lažnivca danes ni več tak, da ga ne najdejo. Namen lažnivca danes je, da ga najdejo. Če si danes recimo en vplivnež ali pa politik, je najboljši način, in to lahko tudi v Sloveniji spremljamo ves čas, da že vnaprej poveš, mediji me bodo napadali ali pa politični nasprotniki me bodo napadali. Potem pa pač vržeš v eno popolno neresnico ali pa čisto laž, na kar recimo mi kot mediji čutimo en tak vzgib, ja zdaj pa moramo povedati, da to ni res, pa ne vem kaj. Ampak ko mi delamo to in dokazujemo, da se je zlagal ali pa da je povedal neresnico, je on že vnaprej pripravil teren, ker lahko samo pove, no vidite, Me že napadajo. In to je postal popolnoma premišljen in preračunan način političnega boja, s katerim ti mobiliziraš lastno volilno bazo, prav okoli tega, da se naredi žrtev. In da nekako jasno pokažeš, če bom pa jaz povedal to, kar mislim, ali pa kar je treba povedati, ali pa kar je to, ali pa kar je prav, me bojo pa vsi napadali. In noben se ne sprašuje, a jaz tukaj lažem, a je to res, ampak enostavno vidijo samo to, na kar sem jih vnaprej pripravil. Napadali me bojo. In ta psihološki vidik, mislim, da mediji malo premalo poznamo, medtem ko je druga stran pa izredno dobro pozna in uporablja. Ampak kaj lahko zdaj jaz kot bralka sploh naredim? To, da obstaja laž, nikakor ne pomeni, da ne obstaja njeno nasprotje. In pač moramo prepoznavati laž in se truditi za njeno nasprotje, kar pomeni ne lagati. Danes imamo dejansko tehnologijo imenovano deepfake. Kaj to pomeni? To pomeni samo to, da bi lahko na podlagi nekaj ur
mojih posnetkov, ki jih mogoče najti na internetu, na podcastih pa tole, uporabili mene in bi pol uporabili poseben program, ki bi animiral moje ustnice. In bi potem vi napisali en besedil, ki ga jaz nisem izrekel, na kar bi potem ekipa v ozadju te besede uporabila moj glas in ga potem povezali z mojimi ustnicami in bi jaz lahko tukaj na televiziji izgledal, kot da nekaj govorim, v resnici pa govoril nekaj, česar nisem nikoli povedal oziroma bi me čisto zmanipulirali. Ta tehnologija zelo hitro napreduje, je skozi bolj prepričljiva, odkrivati se jo še da, ampak problem je v družbenem učinku. Zaradi tega, ker takoj gre ven in se vali naprej. Takoj gre ven in tudi če bi recimo vi rekli, ja, to je pa res drug posnetek, pa tudi če bi vi objavili, lejte se na arhivu MMC, je pa res to, kar je on rekel, ampak na vsakih par mesecev, ko bi hotel kdo mi kakšno stvar tako me grdo prikazati, bi spet potegnil ta isti posnetek in ga rolil na veliko in seveda računal, da ne bo šel vsak preverjati, da to ni res, sploh če grem komu na živce ali pa tole, lejte kakšne govori. In to recimo, dobro, res je tukaj še manjši problem, ampak če bi pa nekaj tacga, ne vem, Trumpu, Putinu, Merklovi ali pa karkoli tacga naštimali, pa lahko začnejo v najslabšem primeru tudi kakšne jedrske konice leteti. In to je realen problem, ampak spet ne predvsem zaradi tehnologije, ampak spet v okolju, o katerem sem se prej pogovarjala, ko se zdi vse verjetno. Kar je najhujše, je to, da se ta tehnologija, tako kot vse digitalne tehnologije, ceni. Kar pomeni, če si to lahko pred 10 leti privoščil samo hollywoodski studio, ki je recimo enega igralca animiral v določenih prizorih, je to nekaj, kar je mogoče danes že s osebnim računalnikom praktično zelo prepričljivo početi. Kaj se bo torej zgodilo v prihodnosti z lažjo ali dezinformacijami? Ja, velikih bo in jaz upam, da ne bomo toliko kot zdaj izgubljali preveč časa v tem, da bi dokazovali, da so laži, da bi dokazovali, da so laži in jih samo še naprej ojačevali, ampak da bomo začeli več časa posvečati temu, da bomo ne lagali ali pa da bomo spravljali do ljudi v medije in vse več stvari, ki so pa ne laži. Lenart, najlepša hvala za pogovor. In za vabilo. Bilo mi je v veselje. Vi pa vabljeni, da od spodaj pokomentirate, kaj je bila zadnja laž ali pa dezinformacija, ki ste ji verjeli. Lahko pa tudi šerate tale video, pa polajkate ali pa subscribate. Adijo.